Še vedno opažamo pri določenem odstotku ljudi nestrpnost, torej pojavljajo se tudi takšni, ki zavračajo testiranje, pridejo na vstopno točko, napoteni so se strani osebnega zdravnika, pa zavračajo testiranje in se ne bodo testirali, žalijo, torej se agresivno In kaj potem vedejo. naredite, če zavrnejo testiranje? Mi v takem primeru obvestimo tistega, ki ga je napotil, to je najbolj ponavadi osebni zdravnik, drugače seveda tudi recimo dežurna ambulanta. V zadnjem času obveščamo tudi zdravstveni inšpektorat, da je prišlo do dobesedno neke zlorabe oziroma neupoštevanja tistih navodil. Opažamo tudi v zadnjem mesecu in pol, da so zdravstveni inšpektori torej pričeli z nadzorom teh, ki bi se morali oziroma ki so se testirali, in če upoštevajo karanteno oziroma če so se testirali ali se niso testirali. Torej nekako se vzpostavlja nek red na tem področju, še vedno pa je torej premalo tega reda in ljudje enostavno še vedno ne prepoznavajo vsega tega, da je nekako za normalizacijo življenja potrebno se tako testirati, kot pa seveda tudi cepiti. Zdaj, če sem prav razumela, je tam na COVID točki ves čas ena in ista ekipa. To drži? Torej, nekako imamo v zadnjem teh 2 letih že vzpostavljeno torej tiste zaposlene, ki dodatno delajo na COVID točki. Več ali manj so enaki, torej ne vsakodnevno, pa vendar večkrat na mesec pride na vrsto za delo na vstopni točki. To so zaposleni iz organizacijske enote nujna medicinska pomoč, pa iz našega laboratorija. Hkrati pa seveda imamo vsakodnevno prisotnega tudi enega oziroma 2 zdravnika iz organizacijskih enot splošno zdravstveno varstvo, pa seveda tudi na vstopni točki za pediatrijo, kjer zagotavljajo torej testiranja otrok in mladine. To so pa vsi zaposleni iz organizacijske enote varstva otrok in mladine.